Okay. Načeloma bi se mogli najbolj držati maksima, da pač v enem predavanju se moraš enega light motiva držati, ampak to mi skoraj nikoli ne porata, tako da bomo zjutraj še kam drugam zaplavali. Ampak ja, osnovna predpostavka, ali pa tako, predavanje vas najbrž iz empiričnega vidika ne bo naučil veliko kaj novega, zaradi tega, ker pač ker gre za malo drugačen koncept. V bistvu bomo šli skozi eno preprosto vprašanje, ne? Se pravi, če gledamo družbo, kjer produktivnost konstantno iz enega obdobja naslednjega raste, kakšne so posledice za celotni družbeni sistem, za ekonomijo. In pač enostavno, osnovna predpostavka bo predpostavka Prometejevega darila. Ne? Se pravi, kakšna je posledica človeškega učenja na razvoj človeštva in razvoj človeškega gospodarstva. Za pomoč pri tem, oziroma tudi inspiracija za to predavanje, je pa v bistvu neka knjiga od Luigija Pacinetija, to je znan postkenezijanski ekonomist, ki se je v bistvu vprašal nekaj podobnega. Ne? Nekaj podobnega, ker se je v bistvu vprašal že tudi Smith, in sicer kaj naredi bogatstvo naroda, in oba sta nekako ugotovila, da bogatstvo naroda je najbolj odvisno od tega, kaj ta narod zna narediti. Ne? Se pravi, od produktivnosti njegovega dela. Ne toliko od tega, kakšne naravne danosti ima, sploh pa to navela za industrijske družbe, kjer je to, kaj znamo, še toliko bolj pomembno, kar vse ostalo. Zato recimo Adam Smith na prvi strani svoje knjige reče, da pač bogatstvo naroda je, če citiram v angleško verzijo, the skill, dexterity and judgment with which its labor is generally applied. Se pravi, delo je tisto, kar ustvarja bogatstvo naroda na nek način. Ampak seveda s tem, ko ljudje počnemo zadeve, se tudi učimo in spreminjamo našo družbeno realnost na nek način. Zdaj, problem tukaj pa je, kako to zajameš. Ne? Zdaj, ker veliko zadev, o katerih govorimo, recimo, tudi o produktivnosti kot taki. Ne? Kot ekonomisti včasih zelo slabo kvantificiramo na nek način. Ne? Zato je njegovo delo, se pravi Luigijevo knjiga Structural Dynamics, je fascinantna, mogoče predvsem iz vidika metodologije. Se pravi, kako ti nek sistem, ki se v času ne spreminja samo v kvantiteti, ampak tudi v kvaliteti, kako to zadevo zaobjeti na nek način. Ne? In rečemo, da bomo skušali skozi ta predavanje, da si najprej nadenemo ta metodološka očala, ki jih je to orodje, ki jim ga je Luigi Pacinetti dal, in interpretiramo družbo s tem, s pomočjo te teorije. Zdaj, to ne pomeni, da druge teorije niso validne ali pa, da je to edini način, na katerega bi lahko družbo obravnavali, daleč od tega, ampak je pa eden od teh načinov, glede na to, da je tema predavanja oziroma serije predavanj produktivnost, se mi je zdelo to teoretično orodje, če hočete še to bolj na mesto. Ne? Okay, zdaj, nekatere osnovne predpostavke, ki jih bomo imeli. Ne? Sprav, glavna je pač ta, da moderne industrijske družbe so družbe, kjer produktivnost dela narašča. Ne? Druga nerealistična predpostavka, ki jo pa vse lahko zagovarjamo na nek način, je to, da načeloma v tem gospodarstvu obstaja bolj kot ne samo potrošne dobrine. Sprav, da nimate investicijskih dobrin, ampak da se vse, kar se ustvari, se tudi v tistem obdobju porabi. Zdaj, tukaj bi lahko bil to zelo kritičen, da je to, ok, seveda je nerealistična predpostavka, ampak itak, tudi recimo, če imate vi, ne vem, investicijske dobrine, ne, vseeno nekako, ko potujejo skozi čas, se spreminjajo, se obrabljajo in gre tudi za neke kvalitativne spremembe. Tako da, plus, še mogoče najbolj pomemben point vsega tega je pa v končni fazi to, da nekateri rezultati, ki jih bomo danes omenjali, bi veljali še toliko bolj, če bi v bistvu zadevo še zakomplicirali.
Ampak ja, okay, to je recimo nerealna predpostavka modela, ki ga bomo danes uporabljali. In potem bomo pač ena od glavnih zadev, ki jih pa zajame Pasinetti v tem svojem delu, na kateri bi se danes dosti fokusiral, je pa to, da v bistvu spremembe, ki so sprva kvantitativne, vodijo v spremembo kvalitete. Zapravo, eno preprosto, tisti, ki vam malo poznate recimo teorijo rasti, veste, da gre v bistvu za teorijo kvantitativnih sprememb. Ne? Recimo, logika je nekako takšna. Če se danes odpovemo nekem odstotku BDP-ja, ga varčujemo, ker v bistvu pomeni, da ga tako investiramo. Ker se velikrat ne omenja, ampak kakorkoli. Se pravi, če se danes odpovemo nekem odstotku BDP-ja, bomo jutri to bolj produktivni in bomo imeli večji BDP. Ker je, okay, je nek pogled na svet, ki vam, by the way, ne, seveda implicira tudi, da je varčevanje, recimo, tudi austerity pa takšne zadeve, so politično sprejemljive zaradi tega. Ne? Ampak okej, okay, se pravi, večina modelov rasti temelji nekako na logiki kvantitativnih sprememb. Se pravi, v smislu, če ste začeli z nekim gospodarstvom, ki je sposobno proizvesti, ne vem, 10 ton koruze, bo s časoma zaradi tega, ker ste v vsakem obdobju investirali v kapital, ne vem, traktorje recimo, ne, boste pač bolj produktivni in boste sposobni, ne vem, čez par let 20 ton proizvesti. Ker je seveda res, ne, to je tudi en aspekt razvoja gospodarstva. Ampak, mogoče je bolj ključen aspekt pa tiste druge, in sicer, da če gledate, ne vem, gospodarstvo pred 200 leti, ste imeli zelo mehno vero dobrin, ki jih je tisto gospodarstvo proizvajalo, medtem ko pač moderno gospodarstvo imate pa, ne vem, vsak dan 10 novih Apple. Ne? Tako da, pač, ne, gre za kvalitativne spremembe. Ključ pa seveda je, kako to zadevo zaobjameš v neko teorijo, ki je smiselna, ne? Brez da ne meriš zadev, ki jih ne bi smel meriti, oziroma ki jih ne bi smel agregirati skupaj. Ne? Recimo, kadar se govori o produktivnosti, se velikrat recimo primerja produktivnost ali pa dodana vrednost, to je še bolj fascinantno. Dodana vrednost, ne vem, našega delavca napram delavcu v Avstriji. Ne? Ker meni osebno vedno pogre, zaradi tega, ker recimo čist možno je, da imate, ne vem, pekarsko dejavnost Orlovi sinovi, ste najbrž niste čisto krvni Slovenci, ampak kakorkoli, ne, ampak znate pa zelo dobro peči kruh, ne, in naredite, ne vem, toliko pa toliko kruha v, ne vem, v eni uri. Medtem, ko pač, ne vem, vaš avstrijski kolega pa naredi manj kruha, ampak več zasluž. Zdaj, ok, lahko rečete, ima full food marketing, kakorkoli, ne, ampak v praksi so te razlike toliko statistično značilne, da se težko vprašate, ne, kako hudiča za isto zadevo toliko manj zaslužiš. Recimo, en zanimiv primer je celo bil enkrat dan, da recimo, zakaj taksist zasluži toliko več na Švedskem, kot v Indiji. Čeprav v Indiji je neprimerno težje biti taksist, ne? Zato ja, ker pač je neprimerno težje se tudi voziti po tistih ulicah, več nesreče in ne. Se pravi, tukaj neka osnovna logika ni, ne primerjamo istih zadev, hočem reči. Ker ga meni osebno zelo neživce, ker današnja, moderna doba nam omogoča, da pač merimo čisto vse. Tukaj je nek freudovski vic v zadju, ampak pač po mojih izkušnjah so tudi vsaj z EF-ja so ženske glih toliko nagnjene k temu, kot je moški, tako da ni to merjenje samo na en spol omejeno, ampak kakorkoli. Ne merimo istih zadev, ne? Torej Pasinettiju pač v tem njegovem modelu, se meri produktivnost vsake panoge posebej pač, ne. Spravo, kukaj je neumno pač, da smo toliko fascinirani nad tem, kdo najhitreje teče na neko arbitrarno dolžino, ne. Je saj, ok, se pravi, enkrat je veter pihal, pa je mogoče ni čist primerljivo s takrat, ker ni veter pihal, ampak v končni fazi merimo isto zadevo. Usain Bolt enkrat teče ali pa drugič teče,
ista dolžina, plus minus kak milimeter, pač isto zadevo merimo. Medtem ko, kadar govorimo o makroagregatu produktivnosti, pohnedrej dodane vrednosti, velikrat govorimo o neumnostih, zato ker ne primerjamo iste zadeve na mikronivoju. Pač, ne? Recimo za dodano vrednost, vam lahko damo lep primer, Royal We. Recimo, Adam Smith, če ga spravite matematično obliko, ni nič drugega kot BDP, pri Adamu Smithu je funkcija produktivnosti dela, rečemo, da jo označimo SPI, pa količina dela. Ne? Da pustimo, kako to determinira, pa da je to zmakla velika, ampak kakor bolj. Ampak ja, ok, se pravi, imate, tem delovcem morate pa tudi plačati. In če od celotnega produkta odštejete plače, ne, dobite, ok, da če bi rekli profite, da kar rečemo presežek, kakor bolj, ne. In razlika med tema dvema zadevama je dodana vrednost. In ker tako je vidite, ne, je, da dva načina sta, kako dodano vrednost lahko podjetja povečajo. Ne. Prav, en način je, da povečaš produktivnost, drug način je pa, da znižaš plače. Ne. Tako da, kadar se govori, recimo, da ne vem, delavci v Sloveniji ne ustvarijo dosti dodane vrednosti, to mogoče tudi zato, ker mogoče plače niso tako slabe, ni veliko produktivnost. Ok, rečemo, da je to malo optimistično, ampak kakorkoli. Ampak ja, to so recimo nekatere napake, ki jih lahko naredite, če ne vem, če to, plus še nekaj, ne, ker se mi tudi zdi point, ki ga pa nikjer nisem videl, da bi ga kdo omenil, ne, da ti si lahko hudo produktivno neki dejavnosti, ampak dokler tista zadeva ni realizirana na trgu, beri, dokler zadeva ni prodana, itak ne veš, kakšna je bila ta produktivnost. Ne. Dokler se ne manifestira, dokler ni bil produkt prodan, ti nič aktivno. Šele ko je dejansko se realizirala zadeva, se ta produktivnost prepozna. Ne. Tako da spet, ne. Sprav, ni odvisna samo od tvojega napora, ampak je odvisna tudi od tega, koliko je kupne moči v gospodarstvu. Ne. Tako da, to so nekatere zadeve, ki nekatere napake, ki jih mogoče posineti ne naredi. Ok. Zdaj se pa recimo, da bomo šli pa skozi ene tri stopne razmišljanja. Najbolj enostavna, imate gospodarstvo z določeno količino ljudi, prebivalcev, rečemo, da vsi delajo, pa tudi če ne bi, da ne bi se dosti spremenili. In proizvaja se en proizvod. Se pravi, bodimo tipični, pa uporabimo Ricarda in je dol primer koruze. Ok. In dokler je to stacionarno stanje obstaja, se pravi, da vsak let ponovimo isto setev, žetev, pa isti proces, je vse v redu. Ampak kaj pa, in to je tisto, kar v bistvu naredi pasineti v svoji analizi, kaj pa, če se iz enega leta od drugega spremeni produktivnost dela? Ok. Se pravi, čist mini šok. Nekdo je slučajno, niti ne vemo, zakaj se je to naredil. To je dano eksogeno, dobesedno, kakor ne vem, padajo od Boga, če hočete, ne? Hence, ne, tudi naslov predavljen. Ok, se pravi, prej ste imeli recimo gospodarstvo z 10 delavci, ki je proizvedlo nekaj, ne vem, določeno količino enot koruze. Potem pa se vam zveča produktivnost za 10%. Tukaj pa potem nastane problem. Kaj ti? Če bo povpraševanje isto v naslednjem, se pravi, če smo če prej 10 delavcev proizvedli 10 ton koruze, rečemo, da bomo res enostavno številko uporabljali, zdaj pa 9 delavcev naredi isto količino dela. Imate kar naenkrat problem in sicer zelo enostaven problem, da 9 delavcev naredi isto, kot jih je prej 10 in da en delavec očitno je nepotreben postav. Ne? Zdaj, kako se ta problem reši v gospodarstvu, kjer je samo ena dobrina. Več načinov sicer je, ampak najbolj očiten način je, da pač se tudi za 10% poveča povpraševanje. Ne? Sprav dejansko, v sistemu, kjer imate vi rast produktivnosti,
je dejansko nemoralno, če varčujete na nek način, zato ker s tem ustvarjate brezposobnost. Še več, ne, tisti output, ki se potencialno ni proizvedel, ne, je zavedno izgubljen. Pač sploh, če bi imel gospodarstvo, kot imel več različnih dobrin. Ampak ok, prav to je enostaven rikardijanski model, samo da ga pač spremenimo s tem šokom, da uvedemo, da uvedemo višanje produktivnosti. Ok, se pravi, rešitev tega je, da tudi trošimo več. Lahko pa ta model še razširimo naprej. Sicer rečem, ok, imamo ful različnih, ne vem, panog, da nijamo eno panogo. Vsaka od teh panog ima določeno stopnjo rasti produktivnosti. In vsaka od teh panog ima določeno stopnjo rasti povpraševanja. Ta zadeva, spravo, če hočete imeti gospodarstvo, kjer bo kdorkoli bo hotel delati tudi delu, vam mora vsaka industrija, vam mora povpraševanje po proizvodih v vsaki industriji rasti ravno tako hiter, zato ker raste tudi produktivnost. Ne? Spravo, če produktivnost zraste v proizvodni kruha za 10%, vam mora za isto zrasti tudi povpraševanje. Drugače pride avtomatično do brezposobnosti. Ne? Spet, velja tudi drug primer. Ne? Seveda, če bi vam povpraševanje zraslo za 15%, produktivnost pa za 10%, se vam zgodi pa inflacija. Zdaj, ker pač enostavno, če si nekaj ful želiš, pa če tehnološko to ne moš dobiti, pač primer, ne vem, zagotovo veliko ljudi bi imel transporterje ala Star Trek, ampak lahko še tudi narje, ko ti stvržeš, transporter se ne bo kar samo tebe zgodil. Ne? Tako da ja, no, ampak ok, tukaj imate potem nek sistem, ki rečete, ok, ne, nimate samo eno dobrino, imate več različnih sektorjev, ampak vse in kar se zgodi, to je model, by the way, ki ga je von Neumann naredil tam nekje v 50-ih letih, imate sistem, ki je spet skozi čas popolnoma statičen na nek način. Ok, imate rast, sam kje imate pa življenje, ne, kje se vam zadeve spreminjajo, kje nimate, ne, kaj ste enkrat na poti rasti, kjer upate, da ste, ker če niste, potem imeli konstantno brezposobnost, ampak če ste enkrat na poti rasti, da so posod, da vam za vsako panogo posebej zraste povpraševanje glih toliko, zato ker je zrasta produktivnost, ste v nekem vesolju dolgočasnosti. No? In ok, to je recimo primer, ki je bil v 50-ih letih prejšnjega stoletja narejen. In ti spet, ne? Ki je še kar zelo uporabljen v ekonomiji tudi danes. Ne? Čeprav vemo, da ključen aspekt, ki je Schumpeter omenil pa že v 40-ih letih prejšnjega stoletja, je pa pač, da razvoj, tudi konkurenca, če gledate, ne? Vse konkurenca skoraj nikoli med kapitalisti ne bo v smislu, kaj pa vem, no, bo tudi na ta način, ampak prav tekmuje že stroški napram firmam, ki iste zadeve proizvajajo. Ampak največji car si pa, če priješ čist z novim proizvodom. Ne? Če gledate, recimo, kako je Nokia, kar ne enkrat, kak relikt se še najde, ampak drugače pa popolnoma pač zginila zaradi tega, ker je nekdo pač slučajno iPhone izumil. Prav, novi proizvodi uničujejo stare. Vprašanje seveda je, kako pač to zadevo na nek način zmodelira, če hoče. Ne? Zatega, ker kritika, ki jo lahko date vsem modelom rasti, tudi v bistvu heterodoksnem, se pravi tudi marksističnem in ne samo neoklasičnem, ki so mainstreamovski, je, da naprej od te točke veliko krat ne grejo. Ne? Da jih niti ne zanima to, da se dogajajo v času spremembe v outputu, ki so kvalitativne narave. Ne? Da ostanejo na te prvi stopni analize, ki ne samo, da empirično nima, ne? Recimo že, ne vem, vem, da se en asistent na faksu se vedno pritožuje, da so profesorju Kovaču še kar naloge v smislu teh, kaj so že, diskmenov, ne, se pravi, diskmeni pa, in da pač študenti danes ne vejo več, kaj so diskmeni, ne, pač, čeprav so bili nekaj časa tako zaželeni. Pa ne, teh nismo bili, ampak dobro, v glavnem, ne, isto z Gameboy, ampak ok. Ne, pač, spravo, ne, že za časa enega relativno
zaenkrat še kratkega življenja, ne, se je že ful stvari spremenil. Ne. In ne morete reči, recimo, ne vem, enostavno ni primerljivo, pač ti ne moreš, ok, se počne ta iste zadeve, ampak ti ne moreš primerjati, ne vem, tako kot ne moreš pač jabolko z hamburgerjem, tako je tudi nesmiselno primerjati, ne vem, vso bero dobrin iz leta 2000, vso bero dobrin, ki je gospodarstvo proizvaja danes. Ne. Ampak izhaja pa ta zadeva iz tega, ker, ne, ker ok, spravo, lahko ste kritični, ok, v smislu, ok, produktivnost nam narašča, ko prije do brezposobnosti, samo po drugi strani, ne, bi pa, če bi bil sistem relativno normalen, je pa to super, da ti produktivnost narašča, zato ker pač nekaterih zelo nadležnih del ni treba pač početi, ne, v bistvu te osvobaja, ne, dejansko bi nas ne tukaj produktivnost osvobajala na nek način, ne. Problem je seveda, da v praksi veliko temu ni tako, ne. Zato tudi predavanje danes. Ampak ok, se pravi, zdaj prijemo pa tisto zadnjo fazo razmišljanja, kjer pa uvedemo te kvalitativne spremembe, kjer smo končno na premici časa, ki je na nek način, ki jo ne morete nazaj spraviti. Tako enkrat duh gre iz steklenice, ki ne morete več nazaj spraviti. Ne? Ker je enkrat folk videl iPhone, nisi mogel več iti nazaj na nek način. Zdaj imam že jaz stare primere, jaz ne vem, kaj je zdaj hip, ampak ok, rečemo iPhone. Ali pa Huawei, ali pa že. Ampak ja. Ok. Zdaj imate pa pač zadnjo fazo razmišljanja, imate pa realistično, ne? Se pravi, imate neko bero industrij različnih, ki različne zadeve proizvajajo. Vsaka od teh industrij ima neko stopno rasti produktivnosti. Če smo v prejšnji fazi rekli, ok, ne, ni problema, pač samo vsaka od teh rasti produktivnosti mora najti enako stopno rasti povpraševanja, pa smo v večnem ekvilibriju. No, tukaj zdaj pa rečemo, kaj pa če temu ni tako, ne? Kaj pa če imate industrije, kjer je produktivnost ful narašča, povpraševanje pa ne? Se pravi, to bo temel, ker ne, in by the way, se to je praksa, ne? Se ste imeli že ogromno industriji, kjer enostavno, ok, so se še kao razvijali, sem niso pa dejansko imeli povpraševanja. In pride enostavno do brezposobnosti ljudi, ki v tistih industrijah delajo. Ne? In ok, se pravi, spet, ne, lahko bi rekli, ok, pa, mogoče pa, to je čisto off the top of my head, ampak ok, lahko reče, kaj pa, če bi mogoče mogla, ne vem, država poskrbeti, da če zasebni sektor ne troši dosti v tistih panogah, kjer produktivnost raste, ki treba povpraševanja, pa ne država, ki za to poskrbi, pa bomo vsi veseli, pa bomo imeli brezposobnosti ne bo, pa pozabimo, da recimo, da je to trenutno politično ni možno, ampak kakorkoli, ne, pač teoretično se lahko reče in bi to ne bila ena rešitev. Zdaj, problem, ki ga tukaj vidimo, je ta, ne, ena zadeva, ki je sicer bolj statistični zakon, kot je prav zakon, ampak Engelsov zakon, ne, v smislu, ker pride neka dobrina na trg, od začetka je ful hočete, potem pa kar naenkrat, ker se vaš dohodek povečuje, ne boste več proporcionalno vi trošili tisto dobrino. Spravo, če se na dohodek poveča za 10%, ne boste za 10% več tiste dobrine kupili, zato ker ste se jo nasitili. V bistvu, na nek način, kaj se zgodi v tem sistemu, če se folk prenasiti tistih osnovnih dobrin. Recimo, primer, primer pač, recimo, osnovna, recimo, prehrambena industrija je ful produktivna, ne? Pa najbolj nočimo, da bi naša potrošnja rasla s hitrostjo, s katero raste produktivnost te industrije. Zdaj, ker pa bi da tale dvorana imela neprimerno več kil pred mano, kot jih ima, ne? Tako da, ali pa recimo, no, se imate družbe, ki skušajo to zadevo na nek način forsirati in to predzada, ne? Pač, ki imate ogromen cel marketinški sistem, zato da pač, da se chicken wingsi, ki se jih lahko sproducira zelo veliko, da se jih tudi konzumira, ne. Ampak vprašanje seveda je, koliko je to družbeno smiselno, ne. Se pravi, ker rečem, da mora za polno zaposlenost rast povpraševanje tako hitro, kot je produkcija, se zavedam, da je to neumna trditev, ne, zato ker, zakaj bi pa zdaj, zakaj bi nam naše odločitve na nekem osebnem nivoju diktiral sistem, pa njegova rast produktivnosti. Zakaj bi zdaj pač, ne vem, ker se to hitreje, ne vem, ker se to lažje določene proizvode proizvaja, zakaj bi zdaj mogli avtomatično več trošiti. Ampak ok, tukaj pol vidite problem, do katerega pač pride. Ne?
problem pride, da recimo zaradi Engelsovega zakona, ki je pač opažanje statistično v smislu, ok, ljudje se preko slej prenajejo določene dobrine, je potem v sistemu, ne, vi imate pa še vse rastočo produktivnost, kjer me pa potrošnja enostavno ne sledi. Razen, če ne grete pač Stalinovim pristopom pa rečete troši, ne, ali pa kakorkoli. Sprav skratka, v nekem spontanem kapitalističnem sistemu vam te dve zadeve ne grejo več skupaj. Ker pomeni, da enostavno, če imate realne predpostavke, da more priti do brezposobnosti. Druga sploh ne more priti, ne, zato ker prej ali slej boste začeli manj trošiti, razen če bi produktivnost začela padati. Ampak dokler imate rastočo produktivnost, vam bo prej ali slej prišlo do tega, da se bo v posameznih panogah, ne vseh, prišlo do konstantne tehnološke brezposobnosti. Brezposobnost, ki ni vezana s tem, koliko ste vi pridni, koliko niste pridni, ali se vam da delati, ali se vam ne da delati, ampak enostavno vezana na to eno značilnost sistema in sicer pač na to danost, da postaje bolj produktivno. In to je pol kar nek problem. Ne? Keynes se je s tem problemom v kratkem obdobju ukvarjal, pa tudi ni iz kvalitativnega vidika gledal. Keynesu je bilo dosti vse en, kaj folk počne na mikronivoju, pa če rekel, ok, gremo več investirati, gremo več, ne vem, pač, gremo investicije toliko povečati, da bo vas folk zaposlen na nek način. Ne? Ampak tukaj vidimo, da to ni čist res, ne? Zato ja, ker ni vzel v zakup, pač, tega dejstva, da se folk določenih dobrin predaje. In tukaj pa pride pa mogoče lepota, če hočete, tukaj pride pa končno do tega, da uvidimo, da če imate v takšni situaciji, kjer imate dano število sektorjev in kjer vam začne Engelsov zakon delovati, se pravi, da enostavno potrošnja ne sledi produktivnosti, je pa rešitev enostavna, ne, mislim enostavna, je pa rešitev, ki se ponavadi sama manifestira, čeprav ne zmanjša čist brezposobnosti, ampak ki se pa in ki je očitno tudi empirično vsi doživljamo pred sabo, je pa to, da se novi sektori ustvarjajo. Ti si delo osvobodil prejšnjih spon na nek način, beri pač folk je postal brezposobni, ne? Oziroma še tako, ne? Pač najbrž bodo tudi mlajši, ne? Se pravi tisti, ki se bo nekdo odločil o poklicu, ne? Recimo, ne vem, ker če si bil ne vem, bojen v 90-ih letih v Trbovljah, sem nisem odločil, da boš knap, ne? Zato, ker si vedel, da ne boš to, da ne boš v biznes sektorju mogli delati, ne? Tako da, posledica tega je, ali pa posledica in mogoča rešitev je, da sistem postaja bolj kompleksen. Je, da če si imel prej dano število panog, da zdaj rečeš, število panog se tudi spreminja v času. Se pravi, kompleksnost sistema se spreminja v času. Pa nekatere panoge bojo izumrle, ne? Nekatere se bojo pa rodile. Pa tudi znotraj panog se bojo mogoče rodili novi podprocesi pa novi končni produkti pa vse to. Ne? Ampak v bistvu, ne, nekaj, ker smo, če smo sprva začeli recimo v sistemu, kjer ste imeli eno industrijo, ne, je samo zaradi tega, ker smo postali bolj produktivni v tisti eni industriji, ni prišli samo do kvantitativnih sprememb, ampak do kvalitativnih sprememb. In to pa je nekaj lepega na nek način, ker je prišel do kompleksnosti, tako da hoče iz nič skoraj. Kar se mi zdi tako, no? Da, in to pač načeloma niti ni vezan zdaj na noben družben sistem, če hočete pač, ker itak je urodje, s katerim si na nek način pomagamo, je dosti abstraktno, da ga lahko date, če hočete, tudi na socialistična družba. Prav socialistične družbe bi ne zadevo reševale drugače. Ne? Mogoče pa, če ste že malo razmišljali o tem, pa se je bilo mogoče videl že kak hint v napovedniku, ampak seveda je ena od opcij, ne, pač, ki bi bila mogoče najbolj civilizirana, je pač, da ljudje tudi malo manj delajo. Ne. Pa tudi od opcij. Ne. Ampak ok. No. In nekateri naši revolucionari, ne, so bili to zadevo na mikronivoju že uporabljali, Miha Marinko bi ne, med tem, ki se je delal cesto med Trbovljem in Zagorjem, svojo znano brado bi bil prav od tega, da si je red naslajal na, bolj kot rekel Pavli, se je naslajal na tisto svoje rodje, tako da, ampak vemo zakaj, zato ker je hotel, da bi bilo več ljudi zaposlenih, ne? Na podzavestnem nivoju, najbolj što vedel. Ok,
par mogoče zanimivih posledic tega. Ne? To, kar sem že prej omenil, ne? Output v enem letu je zdaj kvalitativno različen, kot je output v drugem letu. Sprav, če jaz nisem dobil Game Boya leta 1999, ga tudi zdaj ne bom. Ne? Pač enostavno, zatega, ker imamo čist drug output dobri. Ne? Da bi si lahko 3DS-a kupil, ampak kakorkoli. Ne? Pač, sprav, output izgubljen na nek način, pa mi oprostite, ne grem na ta način naprej, se ne vrne, pač vrne se ne berem, pa kakorkoli. Ne? Se pravi, vi ne morate, in to je mogoče fascinantno, vi ne morate v realnem smislu vrčevati. Pravi, če si ti prevrčeval, ne vem, 10.000 denarnih enot v enem obdobju, si lahko v tistem obdobju, ne, v tistem obdobju bi lahko določeno bero doprim kupo, ne? Ampak na sledečih obdobjih pa tista vera dobrim drugačna, ne? Ni pa čista. In tudi recimo realna plača, o kateri se ful rado govori, ne? Če ti plačo ne omejiš samo na nekatere osnovne dobrine, kruh, voda, vse te zadeve, se realna plača spreminja iz sekunde v sekundo. Zatega, ker za določen nominalni znesek, to bi imel zgotovo iz, ne vem, iz začetka tega predavanja pa do konca tega predavanja že nek nov gaming app, če ga hočem. Pač, ne? Se je že realnost vmes spremenila. Tako da se kupna moč, ne, ki je neka abstrakcija, če hočete, ne? Ker ideje lahko potuje neokrnjene skozi čas. Ne? In denar je osnovna neka ideja, ne? Ki jo vsi spremljamo. In denar lahko lepo potuje skozi čas in vaše vrčevanje na ta način. Ne? Ampak realno vrednost tistega vrčevanja se pa skozi spremenja. Isto je z realno plačo, pa vsem tem zadevom. Ker sem nekaj to mečeni point, ampak kakorkoli. No? Mogoče še vredno še to, ne? Pač, pa se nekaj vse te zadeve jemlje kot eksogene. Se pravi, imate rast produktivnosti, kakor pride od nekje. Kar je mogoče čisto redo za tega, ker bi bilo zelo, kaj pa vem, domišljavo, da si domišljamo, da vemo, od kje pride rast produktivnosti. Ne? Zdaj imate veliko sploh pa kot ekonomisti, pač mogoče bi psihologi vedeli o tem, kaj več povedati, ampak tu, mislim, v bistvu bi mogel poznati še več kot Uša Čebota, popolno vedeti, od kje pridejo ne vem, nove zadeve. Ne? Najbrž veliko pride od tega, da se ljudje igramo, da poskušamo nove zadeve in potem pač pridejo, se rodijo nove procese in vse te zadeve. Ne? Ampak kakorkoli, pač Smith je recimo naredil paralelo s tem, da je pač, oziroma Smith je enostavno rekel, ok, tukaj imate mojo produkcijsko funkcijo, če hočete, ne? Večja bo produktivnost, bogatejši bomo, več nas bo delalo, bogatejši bomo. Potem smo lahko pa še nekaj rečemo. Ne? Potem pa lahko rečemo, da ta produktivnost sama, ne? Je pa tudi funkcija zaposlenega dela. Ne? Več delavcev bo stvari počel, pravi ta pozitivna funkcija, sprav, več delavcev bo stvari počel, večja je verjetnost, da bodo ti delavci kakšne nove inovacije naredili. Ne? Kar ni neumna zadeva. Ne? Mislim, na nek način, mogoče dosti, sploh morate vedeti, to je z 18. stoletja, to je pač, ok, se obstaja to izraz pač specializatne oziroma, kaj že, družbena delitev dela. Ne? Zato tudi recimo pač, ne vem, v mestih bi ne zadeva bolj scetela, zaradi tega, ker pač, če boš na vasi inštruktor joge, boš najbolj imel problem s tem, ko bolj premalo ljudi zainteresirali, to bi najbolj dosti ljudi, ker okay. Zdaj, tukaj mogoče velja meni še eno zadevo, kar se Smitha tiče, čisto tako deloma povedano vsem, kar govorimo, ne? Da zakaj je recimo pri Smithu, pa pri klasikih, kjer mislimo še Ricarda, deloma Marxa, čeprav je nekaj kritik, zakaj so jim bili tako ljubi takrat kapitalisti, podjetniki. Preprostega razloga, ker je bila v njihovem razmišljanju ena preprosta predpostavka, da so vsa presežna vrednost, pa profiti, ponovno investirane. Investicije,
so bile enostavno kar funkcija presežne vrednosti. Spravo, ti si investiral tist, kar delavci niso zaželili na nek način. Ne? Imel si zelo enostavne predpostavke v različnih skupinah ljudi. Imel si rentnike, te so bili žureri, z njimi bi se hotel družiti. Recimo, ne? Pač, pa si imel protestante, ki so investirali, z njimi se ne bi hotel družiti, ampak oni so nespravili vsem, kjer smo dos. Pa si imel pa delavce, oni so bili pa bolj barbari, oni so tudi vse zapravili, sam so, hvala Bogu, tukaj malo denarja dobili, da v bistvu si, pač, si kaj preveč niso mogli prvošti, ampak kakor bo. Ne? Ampak vidite pa, ok, ampak in da gremo pol naprej, zakaj je bilo cool podpirati v tistem času prav ta produktivni razvoj kapitalistov? Zato, ker kapital ti pa v času, tukaj mislim fizični kapital, ne me zdaj vsi to vidi, ok, ja, družbeni odnos, ok, v redu, mislim stroje, ok, ampak bom uporabil, bom uporabil pač, ime, ki se ga v ekonomski teoriji za te zadeve upravlja, ne? Je pa ok, če odmislimo to, da jih neki stran pride vsak let, ne? Ne vsem, to je kapital iz prejšnjega dobe, ti pa v bistvu investicije so tist del, kar poveča kapital, ne? Iz vsadzega obdobja, ne? Neki strojo ti bo crkl, za tega, ker pač si preveč tip, kakor bo boš mogel novega tudi koncert, ampak v končni pas, ne, bojo pa podjetja neki pa tudi investirala in to bo pa novo, tvorili pač nova orodja, s katerimi bomo lahko šli naproti novim zmagam, če hočete, ne. In vidite, zakaj hočete na nek način, po tem takem usmitovi logiki, ne, zakaj hočete, da da imajo te čim večji jaz, ne. Ker čim večji je jaz, čim večje so investicije. In čim večje so investicije, potem gre pa do naslednjega koraka, kjer pa rečete, da število zaposlenih delavcev je pa, ne vem, neka funkcija kapitala. Ne? In več je kapitala, več bo zaposlenih delavcev. Ne? Spravo, če tile hočejo kar neenkrat preveliko plačo, ali pa če produktivnost preraste dosti hitro, si sami sebi pljuvajo v skledo na nek način, ne? Zaradi tega, ker bo potem toliko manj investicij. Zakaj je zgodba zdaj bila povedana, poleg tega, da se mi zdi pač čisto zanimiva, ampak deloma bolj pa zaradi tega, ker tukaj vidite, da čeprav mi rečemo, da je to vrčevanje, ne? Celo pač nesrečno to značil, ampak čeprav bi recimo, jaz zdaj, ker kaj, kapitalisti so se rekli, da ok, ne bomo si kupili Ferrari ali pa karkoli, ampak bomo pač, ne vem, kupili za svoje delavce računalnike, pa vse te zadeve, pa ne vem, kakorkoli, pač orodja za zato, da bo več ljudi zaposleni. Ampak so neki direkt kupili takoj, ne? Spravo, v bistvu je šlo za vrčevanje, ki to ni, če mene vprašate. Zdaj, ker je bilo vrčevanje eno sekundo, takoj v naslednji sekundi si pa ti to zadevo pretvoril v popraševanje po kapitalskih dobrinah, ne? Spravo, v bistvu si ti skozi nekaj počel, kar je zaposlovalo ljudi, ne? Zakaj to povem? Zdaj tega, ker vrčevanje v smislu pa, ne vem, najbolj enostaven primer, da ne damo bančnega sistema zraven, recimo, da dobiš 10.000 denarnih enot, najboljšo v zlato, pa da jih samo 5.000 zapraviš, 5.000 jih pa zakoplješ v vrt. Tist pa je te pravo vrčevanje. In tist pa dejansko je mogoče koga stalo službe. Zato, ker ti si kupno moč dugo, nisi jo pa nazaj v sistem dal. Spravo, ti nisi, ne, in s tem je pa dejansko bila omejena potrošnja na nek način. Zato, ker tukaj v klasičnem vidiku, hočem vam povedati, v klasičnem vidiku je potrošnje dejansko ni bilo, zato Ricardo celo ni razumel, ker mu je Malthus razlagal, da lahko prije do krize popraševanja. Preko kakšna kriza popraševanja? Itak takoj, ker jaz denar dobim, ga naprej zapravim. Ampak ga zapravim za kapitalske dobrine, da bom še bogatejši v naslednjem dobro. Ker je smešno, če sam vse, kar mislite, zato ker zakaj bi, mislim, celo največji, ne vem, špartanc bi v končni fazi, da bi imel lepo vino, pa ne, kar tako, ne. Tako da, ok, ne. Ampak vidite pa, ne, in zato je tudi Piero Sraffa v njegovih zasebnih zapiskih, imate eno zelo zanimivo, en zelo zanimiv zapisk za obdobje 18. stoletja, ker reče, ok, ne, takrat so delavci dejansko bili razred, ki ga je bilo treba zatret, v smislu, ker so hoteli prevelike plače in s tem bi upočasnili akumulacijo
fizičnega kapitala. In s tem bi bili vsi bolj revni zaradi tega. Ne. Ker lahko naredite pa tudi eno, lahko se pa tudi rečete, ok, ne, se tudi kapital najbolj poveča malo našo produktivnost. Ne, spravo, v 19. stoletju je Srapa rekel, ok, ne, takrat smo lahko na strani reakcije, če počne. Oziroma celo tako, tisto ni bila reakcija, ampak je celo bila progresivna sila. Medtem v 20. stoletju imamo pa teh zadev že kar veliko. Je pa vprašanje, če se lahko še istega maksima držite. Ampak ja, povezava, ki jo pa tukaj vidite, ne, ki jo pa Sineti v svojem razmišljanju ni naredil, je pa dejansko tudi ta, ne, da okay, se mi, vi lahko rečete, okay, je vaša produktivnost je zunanje dana, dana eksogeno od sistema, se ne vemo, od kje je prišla. Ampak delamo pa najbrž vezana na popraševanje. Ne. Tudi iz preprostega vidika, zdaj, ker če imaš ti 20% brezposelnih ljudi, recimo, ne, boš imel že ogromno ljudi zaposlenih v nekih dejavnostih, ki niso produktivne. Recimo profesor Shake iz iz New School of Economics, da nek primer iz tega legendarnega filma, ki je sicer rip-off japonske verzije Veličastnih sedem, v smislu, ne, da se upravljajo neko dobro delo. Ne. Vse, ok, marksistam bo ta zadeva znala, ostali bo biti manj, ampak se upravljajo neko dobro delo, ker rešujejo vas, ne, ok, še moralno, kaj rečete, da je. Ampak ne počnejo bo nič produktivnega. Tisti output, ki se je tam naredil, so ga naredili kmetje. Ne. Oni so pač varnostniki, glorificirani na nek način. Ne. In čeprav potrebujemo tudi v družbi varnost neke policaje itn., ne, pa niso produktivni iz fizičnega smisla. Ne. Spravo, recimo prekletstvo, če hočete varčevanja, ne, je dejansko, tukaj pa zdaj gremo recimo na institucionalno realnost Evrope, ne. Prekletstvo varčevanja je dejansko v tem, da če se varčuje, imate izgubljen človeški potencial. Ne. Kar pa potem že ni več toliko zanemarljivo. Ne. Sploh, če imate eno zelo osnovno predpostavko, da je pa vendar neproduktivnost celega sistema pa le vezana tudi na to, koliko ljudi je zaposlenih, pa da ti ljudje nekaj počnejo. Ne. Ker dejansko, če pa nič ne počnejo, ne, če pa so welfare recipients, ne, da dobivajo države določen del bogatstva naroda, če počne, so pa neizkoriščene nek način. In je res škoda, ne. Mislim, pač, ok, to zdaj malo zamisi od pogleda, pač, ker kdo bi rekel, da pač tudi eksploatirani niso, ampak tukaj ima Joan Robinson, se mi zdi, da pač zelo dobro odgovor na to. In sicer se je hudo biti eksploatiran v kapitalizmu, še huje pa Nemec služba v kapitalizmu. Se odločil pa nekaj in zadeva. Tako da ja, ne, pač zadeva je vezana, te dva sektorja, ponudba pa popraševanje, sta na nek način vezana in zvezana je bih prek trga dela. Ne. In zato imate potem vedno problem, če imate institucije, ki vam omejujejo možnost širjenja recimo te potrošnega potencijala na nek način. Ne. In varčevanje v tem smislu je dejansko perverzno, ne, zaradi tega, ker bogatstvo naroda je vezano na to, kaj smo sposobni narediti. Ne, ne pa na neke račune, ki jih imamo v ne pa na neko abstrakcijo, ki je denarno, če počne, ok? In da likrat se tega ne zavedamo in smo v Midasovi zablodi, če počne, ne? Ampak ok, gremo pogledati, kako družbe rešujejo ta problem, kako so ga v preteklosti rešvali, ne? Recimo, merkantilizem, ki je neka ideologija v smislu, hočemo čim več prodati tujcem, pa hočemo čim manj kupiti od njih. Da ekonomisti, ki se imajo za resne ekonomiste, se te teoriji smejijo, oziroma se tem pogledom na svet smejijo, zaradi tega, ker ne more cel svet več izvažati, koliko je uvažati, zaradi tega, ker za vsakega, ki ima več izvoza, mora biti nekdo, ki ima več uvoza. Ne? Primer, ki ga dam več pred študentom, je
bil enkrat, sem videl v Economistu, da so, ko sta igrala nemška pa grška reprezentanca, kako primerno, ne, so se Nemci pritoževali, zakaj tudi Grki ne morejo imeti 60% posež žoge. Ja, zato ja, ker imate vi, ne, pač, da jaz zmenite se, pač, ne, pač, ne morete imeti oboji 60%, ne, ker celota je ena. Ne. Ampak merkantilisti so to čisto dobro vedeli, pač, ne, in jim je bilo to čisto redno. Ne. Zato ja, ker so vedeli, pač, da če ti več izvažaš, ne, recimo primer, ne, se gremo lahko kar v Nemčijo, ne, v modern neomerkantilizem. Ne. Če ti omejuješ svoje plače doma in s tem omejuješ domačo potrošnjo, ne, si pa ful produktivn, ker si Nemec, pač kaj boš naredil? Ne? Evropa je super institucija za Nemčijo, ne, pa evro. Zato je, ker dejansko boš svoje probleme izvozil. Zato je, ker ti ful hude produkte proizvaš in to noben ne oporeka temu. Ne? Celo tudi to lahko rečem, ne? Zato je, ker veliko tako prav, pa ok, se so vse dosegel samo s tem, da, da imajo pač nizke plače, ne? Relativno na to, kako bi lahko imeli visoke. Ni čist res, ne? Imajo tudi kompleksne produkte, ki jih drug ne proizvaja. Ne? Pač, imajo tist, ki smo prej rekli, ta kompleksnost sistema, ne? Oni imajo ful večji nabor kompleksnosti, kakor pa recimo sprav ful več različnih industrij, ki se zadeve proizvaja, kakor pa Grki, ne? Recimo. Pa ne bi zdaj Nemce zagovarjal v tem smislu, saj ne njihovo makropolitiko. Ampak ja, eden od načinov, če ti rečeš, ok, naša potrošnja je omejena na toliko pa toliko evrov, na posameznika, je problem pač rešen na ta način, da ti to zadevo izvažaš. Ne? Ampak s tem izvažaš indirektno tudi brezposelnost. Zato ker ti dobrine pošiljaš v tujino, dobrine, ki jih tista gospodarstva tam ne bojo proizvajala, kupne moč iz tistih gospodarstv glede tep. In pač zgodi se brezposelnost v tujini in namest pri tep. Kar je seveda iz vidika posamezne države, iz vidika Slovenije je super politika, recimo pač. Ne? Pač če smo real politiki, če smo realistični glede tega, kaj Evropa je, to je politika, ki bi jo mogli zagovarjati. Pač, high-tech podjetja, relativno nizke plače, pa čim več izvažati. Pa pol, če hočemo biti socialni, s tem, da od teh ljudi davka pobiramo, poskrbimo se za zaston šolstvo pa za take zadeve. Zdaj, to je cinično, ampak to je best case scenarij znotraj EU. Pa za mehno državo, da bi tudi izven ne bi bilo toliko lepo vse. No? Recimo, en lep primer tega je bil tudi po napoleonskih vojnah v Britaniji. Britanija je nekaj izgradila, saj je imela to prednost, da je imela svoj imperij, kar vedno prav pride. Pač dejansko si ti od Indijcev zahteval. Ne, veste, kar folk tako pravi, to je ful zanimiva zgodovina liberalizma, ne? Ampak koliko zadev so mogli Indijci kupiti od Britancev, prez da bi jih kdo vprašal za to, a kakšne imate pa vi preference, ne? Tako da, nekaj zdaj, ker pač tisti, ki poznate moderno ekonomijo, načeloma temelji sam na preferencah. Gre v bistvu za tak enostaven, no, kako vem, enostaven hedonizem, no, na nek način pač, kjer pač optimiziraš svojo srečo na nek način z danimi sredstvi. Ampak ok, spravo, to zihar ni bil primer, če hočete gledati Indijo, recimo. Ne? In Britanija je na ta način recimo postala finančna velesila v 19. stoletju, to je zanimiva zgodovina zlatega standarda, zdaj, ker Britanija je rekla, ok, naš fund bo pa ful vreden, ker avtomatično pomeni, da boš malo manj izvažil, ne? Zdaj, ker nisi toliko cenovno učinkovit, ker imaš ful drago valuto. Ker bi načeloma mogli pomeni, da bo imela Britanija ful brezposelnosti. Ampak jo ni imela klik zaradi tega, ker je lahko to v Indijo prelila na nek način, ne? Ker so bile posledice kar zelo hude. Ampak ok. Spravo imperializem tukaj tudi prav pride, ne? Potem imam pa, ne, sem se napisal te, kako navajal pozabil te cifre, ampak ena od zadev, ki so pa trenutno svoji priča, ne, sicer na dosti manjši skali, so pa migracije, ne? Spravo, če tvoj ekonomski sistem ne ustvari dosti služb, oziroma če je preproduktivn za tisto popraševanje, kar je pa velike deloma tudi zaradi tega, ker
ker pač v kapitalizmu pač hočeš tole razliko med pozitivno. Ne? In način, kako plače dol držati, je pa, da imaš brezposobnost. Prav kapitalizem na dolg rok ni stabilni sistem, če ima polno zaposlenost. Ne? Prav ti moraš imeti nekaj brezposobnosti, zato da je vsadska vsaj malo strah brezposobnosti. Ampak ja, recimo primer Britanije, 1820 je imela 12 milijonov prebivalcev, do leta 1915 jih je 16 milijonov migriral. Tako velike cifre. Pa ste lahko prepričani, da v tistih letih zaradi tega Britanija ni imela popolno zaposlenost. Se pravi, ti si imel tak, ne vem, eksodus iz Britanije, pa še vse ni najbolj razvita država sveta bila sposobna poskrbeti za to, da bi vsi njeni državljani bili zaposleni. Ne? Pa ti je za naravni prirast, vsak let je pol naravnega prirasta šlo v tujino. To je ta cifra pomeni. Iz Evrope je šlo v 19. stoletju 50 milijonov ljudi. Zdaj, ta rešitev, kakorkoli se na njo gleda, ne, pač zdaj, v smislu, zanimira se debata med Žižkom in Levico, ampak kakorkoli, pa da so cifre trenutno dosti manjše v Evropo, ne, ampak tudi, če bi hoteli biti ful altruisti, pa veliko prebivalcev Evrope noče biti ful altruistični, tako da je to nerealna predpostavka, ampak tudi, če bi to hoteli, ne, pridemo do nekega, okay, čista redukcija, da absurdum bi bil, da bi dejansko cel svet se preselil v razvite države. Ker okay, se ne bi naredil, tudi politično ni viable opcija. Ampak ja, jaz prav, to je ena od opcij, ki je tudi, ampak ta opcija je zgodovinsko gledano, kako je obstajala, ne. Se vedete, kam so se Evropejci preseljevali, pa na kak način so se preseljevali. Z genocidom, ne. Pač ZDA, se ni bila, pač v Gatsbyju sicer imate opis, zelena dežela, ki je prazna, pa vse to tako, to je zdaj, ker pač nisi tretiral ljudi, ki so bili tam, kot da so ljudje, ne. Pa se te mogoče zdela prazna, ne. Ampak ja, ne, pač, to, ampak fascinantno je, ne, da to je en od načinov, kako rešujete problem, ki je čisto na drugem delu ekonomskega sistema nastavljen, sicer v tem, da pač enostavno sistem ne tvori dosti služb. Ne. In če mene vprašate, je ogromno zadev, ki se in v politiki, in se tudi vidite, kako recimo se proba, kako se vse države probajo dobiti tuje investicije na vsak način. Mislim, vse se dela za to, da ne bi imel tega socialnega problema, tega bremena na sebi. Ne? Okay. Ena opcija, ki je zgodovinsko, pa ki je bila civilizirana opcija tudi, pa ki je v bistvu bila v zlato dobo kapitalizma, če hočete, ki tudi Piketty zelo občuduje, je povojni kenezanizem. Ne? V smislu, tam je pa dejansko ta preprosta logika. Okay, spravo imamo sistem, ki tvori brezposobnost, ampak bo pa država poskrbela, da ne vem, če zasebni sektor pride ne vem, do 90% zaposlenosti, bo pa pač, ne vem, bo pa država direktno investirala in zaposlila še toliko ljudi, da bo, mislim, in še toliko investicij naredila, da bo še tistih 10% ljudi zaposleni. Ok, v redu. Problem seveda je, ne, da kar se je ugotovilo, pač tudi z inflacijo v 70-ih letih, je, da dejansko, pa, ok, spravo, vsaj dva načina, na katero na to odgovorimo. En problem je bil, da je prišlo do inflacije zaradi polne zaposlenosti. Kar nekratko, ne bi bil tak problem, ker kapitalisti itak določajo cene, ampak pol tist denar, ki si ga privrčeval, ni pač nič vredno. In zakaj bi akumuliral, če pol tist, kar si ga akumuliral, ni pač nič vredno. Se pravi, to je bil eden od problemov in pač visoka inflacija res ni ljuba Wall Streetu. Ne? Pač, industrijski kapital načeloma ne trpi to, če se cene višajo. Zdaj, ker so itak cene njihovih proizvodov, ko grejo gore. Plače bojo pa najbrž celo zaostajale in lahko realni profiti celo rastejo. Zdaj, ker sindikati ne bojo dosti hiter, če bojo še cene gore za 10%, ne bojo sindikati takoj 10% povečanja plač. Ne? In si lahko celo povečaš profite na ta način. Ampak Wall Streetu pa to res ni bilo ljubo. In trenutno smo v dobi Wall Streeta, pa londonskega City-a in ostalih finančnih centrov. In vidite, da pač v tej dobi pač kenezanizem trenutno ni, kenezanizem je v bistvu, vse vidite, kdo ga zagovarja. Zagovarja ga Združena levica, ki bi ne bila marksistična oziroma socialistična stranka. Ne?
pa zagovarja kinezijanizem v praksi. Ok, Maja, dolgoročno se mi zdi, da je tudi revolucija v planu, ampak kratkoročno je pa bolj kot ne v planu sam to, ok, temo malo investirati, pa temo kratkega asistenta redno zaposliti, ne? Recimo, ne? Upam, ne tudi kaj kratka, v kakšnem mikro načrtu. Ok, ne, pa imate pa še eno opcijo, ne, redukcija delovnega dne, ki ste me pač tudi prej omenili. Ta bi bila recimo najbolj socialistična na nek način. Ti se nekaj odločiš za bar zadev, ne. Prav, če si ti z obdobja bolj produktivn, zdaj, ja, kot smo rekli, ne, itak se bo zgodil to, da boš različ, da boš več dobrin lahko tvoril in potrošil. In več različnih vrst dobrin. Druga opcija je pa seveda, da pa rečeš, ne, vse outputa imamo dosti, vse proizvedemo dosti zadev, ne. Zakaj bi, sam zaradi tega, ker sem sposoben proizvesti toliko pa toliko hamburgerjev na osebo, zakaj bi mogel zdaj to dejansko pojesti? Zakaj ne bi enostavno pač delal 5 ur na mesto 10, ne? Ali pa kakorkoli. Zato je tudi druga opcija, ne? Se pravi, če da pač skrajšaš delovni čas vseh ljudi in ne prije do brezposobnosti, ne? Pa smo vsem vsi ne boljši, ne? Zdaj, edno od problemov, ki je pol spet ist, mislim, pridemo do istega problema, do katerega smo prej prišli, ne? Da, če to slučajno pripelje do povečanja plač, to zmanjša profitne marže. Zdaj, ok, če pride do povišanja plač, pa pride še do večjega povišanja produktivnosti, pot je good, pot je super, ne. Zato imate recimo primer nekaterih zelo razvitih severnoevropskih držav, kjer pač produktivnost ima dosti visoko, da se lahko zafrkavajo z dosti različnimi zadevami, ne. Zaradi tega, ker pač razlika je pozitivna, profiti so še kar prisotni in to je to, ne. Ampak to spet ni rešitev za celoten svet, ne, ker oni spet na nek način to produktivnost a la IKEA pa vse te zadeve pač na nek način izvažajo svoje produkte v tujino in s tem probleme v tujino. Pa, by the way, ne pravim nekaj, to v nek način pomembno bi spada, kada so vsi izvozniki pa res najbolj zlobne države, drž od tega pač, ne. Je zelo za spoštovati pač industrijsko moč Nemčije, pa super produkte delajo, ne. Ampak moramo pa priznati tudi drugo platkovanca, ne, da pač pripelje pa tudi do teh problemov, ne. In da te probleme pa enkrat pridejo domov, ne, kot pa trenutno vidimo, ne. Se recimo, ne vem, najbolj se to vidi predvsem recimo v primerih, kad dejansko izvažaš orožje, nazaj te pridejo pa migranti, ne. To je recimo zelo vidna, ne vem tako pač, ampak dobro, to je najbolj ekstremen primer na nek način, ne. In tukaj prijemo še do enega mita, ki bi ga rad omenil, in sicer ne, prej sem rekel, ok, gledajte, kako je Evropa ta svoj problem rešvala, in sicer s tem, da je bilo ful migracij. In dosti, kad gledamo na kapitalizem sam kot na Evropo, pa na zahodni svet, ne, ampak recimo pač ista zadeva se pa ni zgodila v Indiji, na Kitajskem, po vseh teh državah, ne, kjer pa enostavno imate zdaj ogromne rezerve brezposelnih, spravo ogromne rezerve armade dela, če hočete. In pač enostavno na planetu Zemlja ni pač nekih prostih planjav, pa še ne, pač kamor bi se ljudje lahko razselili tako, kar so se lahko v 19. stoletju, ne. Kar je potencialno zelo problematično za prihodnost človeštva, zato ker če imaš ti toliko ljudi, ki so brezposelni ali pa podzaposleni, to pomeni zelo počasno rast plač, ne. Ok, nekateri sektori bojo prosperirali, pa tudi oni bojo manj prosperirali, kot bi lahko, ne, zato ker pač bi lahko po vseh ostalih zadevah enakih, ne, če ima čistilka ful višjo plačo, bo imel programer še toliko višjo, ne. Tako da na nek način, dobro, čeprav tukaj je pa tudi en zanimiv primer, profesor Patnaik iz Indije ga da pač, kjer pač dejansko vidimo, ne, da recimo kljub temu, da so nekatere politike v tretjem svetu zelo krute za večino populacije, je pa, ne vem, mlada urbana mladina v tistih koncih, kar dela za IBM, pa za take, za tuje tvrtke, pa dejansko se ima pa dosti boljško kot na zahodu, zato tega, ker imaš ogromno, se dejansko pokušeno sošok oziroma bila je cimra iz Indije, kakorkoli, sem bil šokiran, da ima dejansko služavnike doma, pač tako, in
pač po Indiji vržeš zadeve na tle in ti jih pač pobere čudežna stvar, s katero se ne pogovarjaš, pa se ne dotikaš. Ne. Ampak ja, ne, je v bistvu je na nek način, ko v Indiji propstajeni zaz, the India Shining, ali nekaj tacka. Ne. Se pravi, to si predstavljate, to so tiste ameriški deli mesta, kjer so stolpnice pa se te zadeve. Ne. No, folk, ki tam dela in ki pač pol domov pride, se ima, ima realnega bogatstva dosti več, kot podoben, človek s podobnim poklicem pa podobno plačo tukaj, tega, ker tukaj pač ne boš toliko pocen dobil čistilke. Ne. Plus, tam bo imela še dosti manj nekaterih drugih pravic, najboljš, ne. Tukaj boš tam nekaj osnovne, imaš neke univerzalne pravice, nažalost nekaterih, ne, ki obstajajo v Evropi. Za konc pa, recimo, če lahko še, če lahko potegnemo še, ker v bistvu pač vse, gledajte, pač danes kakorkoli bo to izveden, ampak ideja je bila, da pač gledamo, okay, nek sistem, ki se premika v času, pa kjer, kjer je zavoljo produktivnost, spremembo produktivnosti pride do nekaterih drugih družbenih problemov. Ne. Ampak kar pa ne pomeni, ne, da dejansko kot družba ne bi bilo racionalno zasledovati novih tehnologij, rasti v produktivnosti kot take, ne, in znanja na splošno. Ne. Ker ena od opcij, kako ne vem, tudi celoten svet spraviti na bolj enakovreden nivo, je pa ne, da trgujemo drug z drugim, ne da se pol Indije v Evropo preseli, ker itak, kot rečeno, ne bi bilo iz mnogih vidikov realistično, ne. Ampak da dejansko sprostimo to znanje, ki ga imajo razvite države v nerazviti svet. Ampak poglejmo pa, kaj se pa dogaja v praksi. V praksi imate pa recimo tele pogovore oziroma mednarodno liberalizacijo v smislu TTIP-ja, pa kaj že tale TPP za pacifiško regijo, ne, kjer gre v bistvu, bi ne šlo za prosto trgovinske sporazume, v resnici pa recimo sploh pri TPP-ju, ki je bi bolj zanimiv iz vidika tega predavanja, ne, gre za to, da ti v bistvu Kitajsko odrežeš od trga velikih, ogromno držav v tisti regiji. Kitajski generiki ne bojo smeli biti več prodajani v vietnamskih bolnicah, pa podobne zadeve. Ne. Zakaj je zato, da bo lahko Pfizer prodajal svojo zadevo stokrat dražje? Ne. Prav, v srču te zadeve je tist, kar je tudi slabo Žižek rekel, da je trenutni ustroj kapitalizma v smislu, da najbolj temelji prav na na tem, da si lahko privatiziraš znanje na nek način prek pravnih instrumentov, kot so, ne vem, patenti in tako naprej. Da ne govorimo o akademiji, kjer so zasebne družbe, ki v bistvu nimajo, imajo zelo mehne stroške dela, ampak te zasebne založbe imajo v bistvu cel repertoar akademskega znanja v svojih rokah na nek način. In ni popolnoma javno, ne, pač javno je to, kakor se da to zadevo shekati, ne, ampak pač na nek način, ne, če je znanje tisto, ki v bistvu v končni fazi tvor in spremembo produktivnosti in to, da ljudje proizvajamo nove in nove zadeve in da smo v bistvu vsi zaradi tega lahko potencialno bogatejši, ne, je zanimivo, da smo v dobi, kjer se pod in tukaj je ta orveljanska sprevrženost na nek način. Ne. Zdaj, ker se govori o prosti trgovini, v bistvu pa te proste trgovinske sporazumi najbolj pomagajo ravno firmam, ki so že zdaj velike, ki so že zdaj kvazi monopolistične in ki bojo na ta način še bolj zatrle potencijalno novo konkurenco. Ker je fascinantno, da je pač liberalizacija bi nekaj pomenila več konkurence. Pride pa ravno do nasprotnega procesa in to mogoče z vidika Evrope še ni to hudo, zato ker smo podobno gospodarstvo kot ZDA, ampak povezava ZDA z azijskimi državami, je pa dejansko, ki so manj razvita, ki, in če gledate recimo zgodovino razvoja, gre vedno razvoj, te tudi recimo, če gledate banalni primer, se upravičujem, ampak recimo, se, tukaj, ampak da vidite binalnost tega sistema, ne, to je tako, kar, da recimo, da bi danes ten mlad nedobudni nogometaš vedel, kako izvaja Ronaldo proste strele, ampak bi pač Ronaldo mogel za vsak klič, ki je vsekel ta prosti strel na njegov način, bi mu mogel, ne vem, $10 plačati. Ne. Ker je smešno, ne? Pa recimo, da bi mogli vsi, ne vem, potomcom Isaka Newtona plačevati zaradi tega, ker delamo, ne vem,
ker po njegovih metodah računamo. Tako da pač to je trenutno stanje sveta, ki je ob dejstvu, ne, da produktivnost pa še vseeno narašča, je relativno, pač obeti niso lepi, no, kako ne rečem. In vse institucionalne spremembe, ki bi mogli iti v večjem smislu, gremo narediti neko stroj družbe, ki bo čim bolj human. Ne. Keynes je pred malo več 80 leti pač pisal o tem, kakšno bi ne bilo življenje ljudi v tem obdobju trenutno. Ne. In si predstavljal 4-urni delovnik, ne vem kakaj zadeve, pa vsi bi bili pesniki, pa dobro, itak, ne, pač pil došel, pa vse te zadeve, no, kakorkoli. Ampak ne, pač vidimo pa, da smo v bistvu v svetu, kar se tega tiče, ni to bliz temu kršno. Ne. In da tiste spremembe, ki so na obzorju ali pa trenutni ustroj, recimo Evropske unije, iz vidika, ne vem, in evra, in recimo teh maastrichtskih standardov, da država ne sme preveč trošiti, nam v bistvu zapnejo, ne vem, v bistvu nam zaprejo institucionalne možnosti za to, da bi izkoristili, ker se za to se gre, ne. Če mi postavimo bolj in bolj produktivni, kako to izkoristimo kot družba, ne. In tukaj je pa pol socialni inženiring, tukaj pa ni inženiring v smislu pravo fizičnega inženirstva, ne. In nažalost pač v tem smislu, da pa ugotovimo, da trenutno ne gremo po poti, ki bi bila najbolj humana v nekaj učini. Pa tudi ne najbolj produktivna, ne, zato je, kako trčeno, več ljudi dela, več stvari se bo naredili, več zanimivih novih proizvodov v tem. To je nekako to. Matematično povem, da se zmanjša brezposelnost. Ne. Zdaj, plus recimo nekaj, kar sem sicer, kar ni iz pasinetive logike, ampak je iz logike enega poglavja iz mojega doktorata, je pač, da bi načeloma tudi plače ne izrasle, zdaj, ker se zmanjša brezposelnost. Ne. Ampak, kakšne ima pa to posledice druge, je pa njih pisal Kalecki, tam 43 leta, se vidi political aspects of full employment, ker so pa pač, ne, določena skupina ljudi s tem izgubi ful na svojem vplivu, ne. Predvsem pač kapitalisti, ne. No, to je jasno. Ja, in pač seveda se bojo oni za tega zelo bojevali proti temu, ne. Pač, mislim, na dolg rok bi najbolj prišli do eutanazije tega razreda, ne. Pač, in zato je treba najbolj že v začetku pač zadevo. Čeprav je pa nekaj res, ne. Imate pa Francijo pa Švedsko, ki tudi eksperimentirajo s tem zadevam, ampak spet najbolj ima dosti visoko produktivnost, ne, pač, da si to lahko prilošil, pač, ker noben ne bo toliko neumen, da ne bo profita delal, če ga lahko. Jaz vam se še eno vprašanje, bi zelo na to, pač ja. Na isto to temo, pač če pride do zmanjšanja delovnega časa, tudi če se urna postavka posameznega delavca zviša, a ne bi oni v bistvu na koncu zmer služili manj denarja, kako potem ta oseba preživi? Ja, to pač, ja, potencijalno bi se mogla to bolj zvišati urna postavka, ne. Drugače pač ne bi imeli smisla, ne. Ja, zato je pa zadeva najbrž problematična, ne, v tem smislu, ne. Morate pa vedeti, jaz bi tukaj rekel, tukaj je po mojem še ful enih zadev, ki sicer niso čisto mojem fohu, ampak kogarkoli, ne, pač, zadeva, če imate vi konstantno brezposobnost, pa če imate vi ustroj družbe, kot trenutno je, imate tudi ogromno neke produkcije, ki je iz mojega osebnega vidika, pa če se mi zdi popolnoma neproduktivna, ne, imate ogromen delež BDP-ja, ki gre za kruh in igre, ogromen delež BDP-ja, ki gre za nek vojaške komplekse, pa za take zadeve, ne. Ki bi pol, mislim, to bi rekel, no? Tudi struktura bi se najbrž spremenila proizvodne, ne?
Zato, ker bi ljudje najbrž... mislim, ok, jaz nisem tukaj prvelik idealist, v tem smislu, da folk ne bi tekmoval med samo, ne. Ne vem, če je to čisto prav, ker najbolj še nekaj naravno tudi v tem, ne, pač, ampak najbolj bi na nekem drugem nivoju. Pač zato, ker dejstvo je, da tekmovanje med posamezniki pa družbenimi skupinami zdaj bo do lakote, revščine pa tako, pa vojn celo, ne. Medtem, ko pač, ne vem, najbolj bi se dal zadevo pač, akademski svet pač ima recimo bolj tako, da pač nisi v tako hudem, tako hudi reviji objavil in nisi tako hud akademik, ne, recimo pač, ampak zato, ker še nekaj morate vedeti, ne, tukaj je bila predpostavka, da so vse zadeve proizvedljive, vse te dobrine tukaj so bile proizvedljive, morate vedeti, da imate dobrine, ki niso proizvedljive. Lepi otoki v Karibskem otočju, ne, kjer pač ne vem, pač ne moramo vsi biti Johnny Depp, ne, pač mora biti samo eden, ki lahko lastnik tiste zadeve in to je tudi deloma razlog, zakaj se bojo nekateri zelo bojevali za to, da obstaja razlika med ljudmi, ki služijo s profitov, pa ljudmi, ki služijo s plačo. No, mislim, če bi dodal še glede te teme, verjetno sploh največji problem pa je čisto praktično političen. Kdo bi šel to prvi uvesti? Mislim, kjer je oblast? Ker, ja, ne moreš... Mislim, kakor vem, Francija je to uspela na 35, ampak manj konstantne pritiske, da bi šlo zadeva nazaj, ne je to šlo kakšne te situacije. Ja, so pritiske, kot vem, ja. Pač, če pravim, zdaj pred kratkim je Švedska začela. Zdaj, sam se zdaj sam malo mora nekaj tatka. Ne? Že zadnjih prvi. Sem tako ful v omen. Ja, pač, ne, se to je tisto, ne vem kako bi... Plus, ne, si tukaj pa prijete najbolj što do tistega, ali da lahko revolucijo v eni državi, ne. Ker enostavno tista država, ki bi to, mislim, Slovenija sploh ne smela o tem razmišljati, recimo, ne, pač čez moralno. Zatega, ker se ustreliš v nogo, ne, sploh pa ne levica, zatega, ker pa bi bilo to, to bi bil pa samomor za naslednje volitve, zatega, ker bi, o, gledajte, pač Luka Mesec, ne, pač vse je srom, ne. Ja, to je pol problem, kar se tega tiče. V bistvu, ne, se to je v tem bistvu že lani v Varoufakis, ne, tudi gre za zapornikovo dilemo. Vemo, kaj bi bil dober rezultat, ampak pač noben, ne, pač, ne vem, kako je poznana zapornikova dilema, ampak zapornikova dilema je v tem smislu, da če imaš dva zapornika, bi se ne, če se bo ta zmenila, bo super, ne, zato ker bo ta oba scot free. Ampak, če se pa ne zmenita, oziroma če, ne vem, žena pokliče, pa ne pač, valjda boš, ne, pač, valjda ne boš zdaj kolegijalen ali pa nekaj tazga, ne. Ok, se pravi čujem, če bi mogli spod zemljala na kome koli. Pač, ne, si možda, do tega ne pride sam po sebi, ne, pač, spontano do tega ne pride, to je problem, ne. Še ušno vprašanje. Tako da mogoče rabimo Žižekovskega gospodarja, ne, kaj tazga, tako da ne, pač. Kaj, če jih ni več? Ne, no, če se kaj tazga, tako da. Če jih ni več, mogoče da dom zaključimo, pa vabljim naslednji teden na predavanje. Predavo bo Primož Krašovc, pa od zade bi se lahko še vzamete beležke, kjer imate bolj natančen opis dejavnosti Inštituta za delavske študije v letošnjem letu. Hvala še enkrat.